30.4.10, Toš Direkt, tokratna tema sežgana zemlja. Lokacija, gost v Zgornjem Velovleku. Aprila 2010 po kristjanskem koledarju mineva 65 let od samomora Adolfa Hitlerja. Sedaj ne bom debatiral o življenju in delu Adolfa Hitlerja, ampak o njegovem zadnjem ukazu sežgana zemlja. Hitler je v trenutku, ko je videl, vojna ne bo dobljena na ta način, izdal ukaz sežgana zemlja. To pomeni uničiti vse, kar je ostalo, zato da ne pade v roke ostalim. Da kar prestopim na tisto, kar želim povedati. Sežgana zemlja se pa udejanja tudi v teh trenutkih in sicer s kurjenjem nafte. S tem, ko človeštvo kuri nafto, kuri dušo zemlje. Spreminja magnetno polje, onesnažuje atmosfero in skrbi za to, da življenje na planetu izumira. 30. aprila 2010 po kristjanskem koledarju bodimo toliko trezni in trezne, človeštvo nasploh v celoti trezno, da ukaza sežgimo zemljo v katerem koli kontekstu ne upoštevamo in poskrbimo, da tako imenovani zeleni in plavi planet ostane zdrav, živ in dom tudi za naslednje generacije.